Joe. Hey. Joe. Čau, fanti. Super, da ste prišli, ker posedite se. V glavnem, smo prebrali scenarij, ful dobro oddaja, the best, super, kupmo. Super. Zakaj. Gremo snemat. Samo še avto premaknemo, pa smo. Edin, kar me mot, budget. Mal ga bo treba zmanjšati. Uf, kaj povem, mislim, malo še lahko stisnemo, no. Če malo pogledamo te stroške, stilistka, a se to res rabi? Ja, puf, načeloma ja, ampak če se rabi malo stisniti, moč lahko to sami delamo ali pa kaj. Ja, ja. Super. Pa tole, mogoče, ne, make-up. A bi mi tukaj lahko malo prišparali, no? Mogoče bi Gašper lahko to delal, ko on to zna. Mislim, lahko sam. Super! Imamo to. Pa tole, snemalc zvoka. A vi res rabite človeka, da stoji tam pa drži mikrofon? Mislim, lahko ga damo tudi sam na stojalo, pa je to to. Super! Rešeno. Pa tole, scenograf. To se mi pa res di nepotreben strošek. Dajmo mi tole kar črtati. Kaj pa tale montažer? Zdaj, to ba res lahko dela eden od vas, ker tukaj pa sam mečemo še denar skozi okn. Sam tako, lej, nar, pa smo brez. Ok, teoretično bi to lahko jaz. Takrat te bomo pofukali. Naredil. Super, dobro nam gre, koliko sodelujemo, a vidite to? Kohezija. Ok, a to je to, lahko gremo. Ne. Še par stvari. Obdelava barve. A bojo ljudje to res opazili? Pa to. Obdelava zvoka. Mislim, če imate že zvok, a bi ga res hoteli spreminjati. Jaz osebno zvoka ne maram. Mislim, bomo probali brez tega. Ja, ok, se teoretično bi šlo. Super! V bistvu nam je ostala samo še ena zadeva za konc. A res rabite biti trije v oddaji, ne? Ker to oddajo bi komod vodil samo eden. Jaz sem za, jaz mislim, da zmorem. No, pa da mogoče to nis ravno ti. Ampak nekdo, ki ima dejanske voditeljske izkušnje. Recimo, Valič. Valič. The best, daj začnemo. Ne. Ta pocen Valiča smo mislili. No. Yes! Še ena vdaja je moja!